klavišu, to pokaže već. Snemanje iz slovenske filharmonije. Z nami so tri dekleta, pa bi mogoče kar nakratko se usedla lahko, pa povedala mogoče ime, od kje in kje razred. Klara Markar, sem 7. razred, pa hodim 4. razred do Juline, Škofje Loke. Potem naprej. Jaz sem Katja Luznar, hodim v 7. razred, pa obiskujem 5. razred Julino Škofje Loke. Jaz sem Ana, pa sem tudi 7. razred, pa obiskujem 5. razred Julino Škofje Loke. Če se ne motim, ste potem iz dveh različnih, dve ajevki pa ena cevka, ne? Ampak podobno stare. Vse tri hodite v glasbeno šolo v Škofjo Loko? Ja. Ana, koliko krat tedensko in približno kje, mogoče učitelj tvoj, učiteljica in tako naprej na kratko? Jaz hodim 2-krat na teden v glasbeno šolo, v bistvu 3-krat še na orkestra, učimo pa učiteljica Tina Sekola. Ja, pa Katja? Jaz hodim 2-krat. Na teden v Škofjo Loko učim me učiteljica Tina Simonovič, pa še na orkester hodim. Klara? Jaz hodim 2-krat, učim me pa Barija Drnovšek. To se pravi, poleg učenja, vadbe in tako naprej, verjetno ste že imeli tudi kakšen nastop, da rečemo temu takole. In sicer, Klara, tvoj zadnji nastop, javni, se kaj spominjaš? Je že bil kakšen? Decembra je bil zadnji v Puštarskem gradu. Puštarski grad? Ja. V kapeli. Kapela je znana tudi po akustiki. Kaj misliš, recimo, tule v studiju ali v kapeli je pomemben prostor oziroma njegova akustika, ne? Ja, je. Tako da, čeprav violina je kar glasen inštrument, ampak kljub temu. Katja, kaj pa tvoj zadnji, če je že bil kakšen javni nastop? Ja, januarja. Letos januarja? Ja. Kje, pred kakšnim, koliko številčnim občinstvom? Ja, v Puštarskem gradu v kapeli. Pardavžen, nisi štela, ne? Kaj pa ti, Ana, tvoj nastop? Jaz ne bom bila letos pobila, mislim. Tudi letos, že? Aha. In kaj, recimo, smatraš kot nastop? Neko grozno, grozljivo, straho, spoštovanje ali kot neko zadovoljstvo, da prikažeš svoje znanje, koliko in tako naprej, Ana, kaj je za te nastop? Ja, meni je vodil, da pač pokažem, kaj sem se naučila. Kakšna trema te zelo duši? Včasih, ja. Včasih, ja. Pred kom najbolj? Pred domači. Pa ti, Katja, kdaj doma zaigraš takole? Mislim, seveda vadiš doma, ampak tudi drugače, kdaj pred družino zaigraš kakšen tak domač? Kakšno pesnico pa si izbereš, recimo? Kakšno bolj to osno, kakšno bolj tako romantično, melodično? Ja, tako je, kada jih vadim ponovno. Kakšne so ti pa všeč pozaprav? Bolj žalostno, otožne. Otožne, balade in podobno. Klara, tvoj žanr, recimo? Ja, tudi tako bolj nekaj. Včeraj ste bile na koncertu včeraj? Včeraj smo imeli, a ne, a ni šolo organizirala nek koncert? Godalisti, a kako so bili? Kako so ti
recimo, kaj ti je bilo in včeraj najbolj? Ja, meni je bilo všeč, ker je bilo veliko violin. Veliko violin, veliko violin. Katja, kaj ti je tebi se vtisnilo, recimo, ali pa ti je ostalo od koncerta? Ker so se pogovarjali, pa... No, tudi meni. Način predstavitve, ne? Ker nekako jutri pa tist trdnejo s tistem to, ne? A ne? Način, kako so to približali otrokom. Ana, kaj se pa ti zapomnila? Ker ti je bilo najbolj všeč? Me je bilo všeč, ker so igrali take različne pesmi. Različne, to se pravi različne repertoar. Skratka, za violino se lahko tudi malo takole rečemo pohecamo, pa igramo tudi kakšen drug žanr, ne samo klasiko, a ne, lahko tudi druge zvrsti in tako naprej, ampak nekaj je najbolj klasično, je pa pač klasika, ne. Koliko časa pa že imaš ta inštrument, Ana, je ta tvoj inštrument pravzaprav? Ja, jaz sem tega letos kupila. Pa, ja, je moj. Kako se imenuje, to je Stradivarjeva violina, kako? Ne, ta je Demšovljava. Si še slišala za Stradivarjevo? Ali pa za, kaj že tale dol, v Piranu tudi virtuoz, Paganini in podobni, si že slišala za kakšne te stare? To so stari izdelovalci violin, a ne, in kot samo tako, priblisk vam lahko povem, da ena Stradivarjeva violina lahko šta tudi 10 ali več milijonov dolarjev. Ena violina, ne, mislim, da take še nimate, ampak mogoče bo pa dosegla sceno. Koliko časa pa misliš igrati, Klara? Koliko časa misliš igrati violino? Vse do konca osnovne glasbene šole. Ja, to pa je koliko časa? 6 let. 4 leta? 6 let. Aha, 6 let. Katja, pa ti, tvoj recimo vrhunski za časa šolanja, kje bo ta koncert? Si že kaj locirala? Kje bo se igrala? A bo to filharmonija, a bo to opera? Ljubljanska, ali bo to New Yorkska, ali bo to, ki je v Italiji, recimo, Ana? Jaz ne vem, drugač pa malo mislim že za naprej, za v šolo. Kaj se pa potrebuje? To se pravi posluh, verjetno, potem trdo delo, vztrajnost, pridnost, vestnost in tako dalje. Kaj pa misliš, Ana, za violino? Kaj je še potrebno, da si dobra, da postaneš dobra violinistka? Ja, vztrajnost, pa pač da to rad delaš, da ti ne posile, pa ja, pa to obrežljivost. Pa Katja, kaj misli za te, kaj ti misliš, recimo, kdo ti pa uglasi glasbilo, recimo, učiteljica? Ja, učiteljica zaigra na struno, a jaz poj uglasim po posluhu. Pa kaj misliš, recimo, je posluh potreben ali ni potreben posluh? Potreben. Je potreben posluh. Kaj pa je to posluh? Ja, da dobro slišiš, kak se slišijo toni, pa... Barvo, višino? Ja, pa... Pa mogoče ritem tudi? Tudi ritem, ja. Je pomemben? Ja. Kaj je to virtuoznost, Klara? Ne vem. Virtuoznost, kjera ve? Virtuoznost pomeni zelo hitro igranje in zelo težke pesmice. To se pravi, virtuozi lahko zaigrajo zelo težke, to je cirka, ne vem, kuk recimo, 100 glasov na časovno enoto, to se pravi tisti, ki so recimo zaporedja tonov in te prehodi ali pa te razponi, a ne, so zelo, kako, a kjera ve, kuk se lahko violina, kuk daleč seže, od C do trojnega C, a kjera ve približen to, kuk daleč, kuk oktav recimo lahko zaigraš na violino, koliko oktav? To so že bolj taka čudna vprašanja, ki se še jaz malo ljubim. Koliko strun pa ima Klara violina? 4. Kjere strune so to? G, D, A, E. Kako se razlikujejo recimo med sabo? Po debelini pa po dolžini. Po debelini in tudi po dolžini? Kaj pa recimo kitara ima prečke, kako se pa vi znajdete potem? Ja. Samo občutk? Ja. In posluha, ne? In kaj, če recimo zavoziš, da mečkan zgrešiš, greš malo za pol tona gor, dol, se da hitro popraviti? Tista, ki ima boljši posluh, lahko to hitreje, drugače se pa pač to dogaja normalno, ker ni prečk, ni, ne veš, in moraš ti samo locirati po izkušnjah in po trenirah.
Se pravi, da si že debelina strunje, potem imamo pa še nekaj pri violini. Kaj pa tole držiš v desni roki, Ana? Kaj je to? To je pa lok. Lok, ki je sestavljen pozaprav iz neke palčke in kaj je tam dol napeto? Žima. Žima in ta žima drsi po struni in da potem ta recimo oblikovana, posebno oblikovana škatla zvok. Ja, pa v bistvu ga moraš tudi namazati. Lok? Ja, vsake tudi časa. Lok je treba tudi sestaviti ali je že tak sestavljen? Ne, sestavljen sam tle odpad, se ga... Se da razstaviti malo, ne? Ne, v bistvu se sam napneš pa odpneš žima. A je ta violina za desničarje ali za levičarje? Ni nič. Ni pomembno, lahko za obojne, ne? Ni. Ja. In tvoja violina, recimo Katja, ti si jo dobila za rojstven, a kaj veš, koliko stane taka reč? A so tri štirimestne številke, jel? Lahko? Saj še nismo kupili, ta še šolska. Aha. Lahko pride do več kot 100 evrov? Mhm. A ne, ne? Več tam nekot... Številke so visoke, ampak v vaših rokah, za vaše roke, bi rekel, ni nobena cena, previsoka. Skratka, mi smo vas povabili sem, da se malo pogovorimo, malo poveste o svojem pač, igranju, vadbi, nastopih in tako dalje. Kaj pa drugače glasbo, ki jo poslušaš poleg violine, mogoče tudi klasično glasbo, ali kakšno drugo, Klara? Bolj klasično. Kaj ti pomeni, cimo, glasba? A je to da, zraven, da se lahko učiš? Jaz se spomnim samo študenta, ki je v glasbi se učil, recimo. Kaj ti pomeni? A je to delovna? Je zato, da se sanjariš, ali kaj? Recimo? Jaz skoraj več čas poslušam glasbo. Aha, kakšno glasbo to? Bolj klasično. Klasično glasbo, pa? Katja? Kakšna je tvoja? Ja, jaz tudi bolj klasično poslušam. Klasično, ja. Mogoče kakšen avtor ti je tele, tako mehen bolj... Kakšen, kaj si, Bach, Mozart, kakšen tak? Mozart. Mozart ti je. Ana, pa tvoja glasba recimo? Jaz poslušam več tudi klasično, pa tudi. Tudi bolj moderne. Ja. Da se tudi recimo violino vključiti, a ne? Smo videli že kar takih nekaj primerov je bilo, ko so igrali v... Rekel, kako se že reče tiste narodne, mislim, te narodne pesmi je tudi Vilina Paše. Pa Vilina Paše pravzaprav lahko vse sorte, različne žalne, to ste pa že povedali. Ne? In potem, ko ob koncu šolskega leta moraš pač kaj, nek nastop narediti, potem lahko rečeš, da sem pa zaključila recimo četrti letnik. Kateri letnik si ti, Ana? Pet. Peti letnik glasbene šole, ne? Ja. In kaj, zdaj pač kdaj se konča to šolsko leto? Ja, junija so, aha, v bistvu maja so izpiti in pač dobiš oceno. Torej, tudi teorija, teoretično moraš? Ja. Aha, in pa praktično kakšen? Ja, pač imaš določen program in zdaj glas in pa dobiš oceno. Kaj, a ti lahko sama zbereš, katero pesmico boš zaigrala? Ti učiteljica določi? Tako. Ja, Klara, probaj, da vidimo, koliko zapoje vsaka struna posebej, kakšne razlike so, brez da jo primeš. Tole je kjera? G. Ja. Pa D. Pa A. Pa E. Aha, in če greš pri E, ta zadnji, če greš za oktavo, gore se pa kako sliši? Ali pa resimo? Pet malo gore, recimo. Aha, to je pa še precej visok. In najvišji ton, recimo, pri violini, kjer bi bil? Najvišji ton. Dost ne bo te filozofije pa tega materna. Zdaj bi pa, jaz pa sprosil, da, jaz sem rekel takrat, ko sem vas povabil, ko sem vas prosil, da prijete v studio, sem rekel, da če boste kaj zaigrali lahko, če pa ne, pa tudi ne. In če je kjera pripravila, mislim, da, ne vem, sicer, kako ste imeli časa, kaj sem to na hitrco se spomnil,
bi prosil, eno mislim, da potem skupaj zaigrate, tisto bi potem na koncu, zdaj pa če zna kjera, pa če želi kjera še kakšno zaigrati, ali bi mogoče en komadek, eno pesemca, ali kako smiselna? Samo jim lahko. No, pa pa kar notke, pa izvoli, odr je tvoj. Bravo. Klara Malkel, Slovenija. Kar izvoli. Thank you.
Katja Luzner, Sivca Slovenijan. Ker malo sem omamljen od glasbe. Zdaj pa, če velja tisto, pa če se še niste premislili, potem bi poprosil, da eno pa še skupaj zaigrate. Kjera pa to bo? Kaj bo to za ena pesmica? Ni naslova. Ali ni? Ali je brez naslova, dobro? Kar izvolite. Še kaj? Še eno? Ne? No, potem se pa kar še mečko nosete. Po pravici povem, mene pa verjetno tudi moje zadevalke ste očarale z glasbo. Prav zanimivo, viš, kako ljudje premalo poznamo, kakšne učenke prihajajo na našo šolo, kakšne virtuozinje. Mislim, da imate tudi občutek, ker za violino pač potrebujemo tudi neko posebno stanje, neko občutek, ne, ki ga lahko potem na poslušalca preneseš. Pa čisto na kratko, mogoče še kakšno tako bolj malo drugačno vprašanje. Klara, tvoji predmeti v šoli, ki jih imaš pravzaprav najrajše? Glasbo, matematika pa angleščina. Ojej, matematiko, angleščino. Kaj te pri matematiki recimo najbolj očara ali pa veseli ali pa... Meni je všeč, ker so številke, pa ker rada računam. In mogoče, če ti dobro gre, potem čutiš tudi na dodatno zadovoljstvo. Pa Katja, recimo, tvoji predmeti? Matematika, glasba pa angleščino. A res? Poglejte, vidite, to so... To je naša perspektiva, to je naša prihodnost, ne? Ker dobre matematičarke lahko to znanje matematično uporabljate na širokih področjih. Ana, tvoje? Glasba, telovadba pa matematika. Če bi, no pogledajte, prav zanimivo, fajn. Če bi recimo lahko že danes šla na potovanje, kam bi šla recimo tvoje destinacije, sanske recimo, so kje? Moja bi šla v Španijo. Španija, držela sonca, lepih fantov. Kam pa ti? Katja? London. London, potovanje London. Kaj bi si najraje, pozaprav, kaj bi šla prvo pogledati? Ja, londonsko kolo. A sem zastopil kolo prav, ali ne? Ja. Aha. In vse tisto, kar pride v Odva Arena in podobno, vse še nisem bil. Pa ti? Dunaj. Klara, Dunaj, klasika, naše glavno mesto. Davno nazaj smo bili pod Dunajem. Drugače pa, kako bi šla recimo? Kaj ti je pravzaprav najbolj deluje? Kjer prevozno sredstvo? Ali pa recimo, kjer avto boš pila, ko boš nekoč veliko, ko boš slavna? Avto, ki ga boš, tvoj sanski avto? Maš ti kakšno? Ne. Ne? Kakšen kombi to odlak, ne? Pa drugače, kako boste kaj, recimo, zdaj se približuje valeta, čez dve leti, tri leta, kako boste napravljene na valeti kaj? Ja. Maš že kaj pripravljeno? Ne. Sunce? Kaj so ti pravzaprav najbolj všeč? Kavbojke? Kaj preprostega, kaj bolj svilenega, svetlečega? Kako, Katja, kaj je tvoje oblačilo, recimo? Kako se boš oblekla na koncert, no? Ki ga boš imela v Ljubljani v Filharmoniji? Živeš? Ne. Včeraj so rekli, da črna barva je primerna, ne? Še kaj drugače? Ne. Od frizure, kaj ti je najbolj všeč? Da, kitko. Kitko? Pa tvoja frizura? Čopo.
Je pomembna frizura, recimo pri nastopu, kaj ti misliš? Ja. In po nastopu, ko si boste privoščili, kaj se boš privoščila za jesti piti? Tortico. Tortico? Pa konc. Nobeni šniclov, klobas in podobno. Kaj pa? Sladoled. Sladoled. Decembrski sladoled. Čokolado. Ej, bolj sladke ste vse. Vse to je normalno. Za pit imate kakšne sokove, vodo, kaj druga? Fruc. Drugače v šolo rade hodite. Vidim, da ste ta prave. Zdaj se nekaj pogovarjamo za soboto. Bi tudi v sobotih hodili, ali kako? Kaj pa rekreacija, mislim, prosti čas, hobi, imaš kakšne še dodatno? Ja, hodim še na balet. Balet, no, to si že enkrat omenila, tudi to. Lepa zvrst, pa še kaj drugega, recimo, kar te veseli. Katja, tvoja, tvoji hobi so še kakšni? Ja. Zbira znamke? Ne. Zbira šune za 500, ta vijolične, ne? Kaj, Ana, ti? Jaz tudi še balet dežam. Aha, balet. Igram tudi kakšne inštrumente dežiš. Ustanavlja se ansambl, boš ti zraven? A kakšen ansambl že imaš? Imate že kaj, kakšno? Ne, sam. Kaj pa petje, recimo, Ana? Kako bi pa to, recimo, če bi mogla kaj za pet, bi šlo? A ste obiskujete pevske zbore, verjetno vse? Ja. Glasek, kjer poje, kjer glas imaš? Jaz sem sopran. Sopran? Sopran, soprani, trio sopran. Ja, vse stranske, predvsem si bom pa zapomnil kot dobre violinistke in pa matematičarke, zbrav ene redkih, ki imajo matematiko ali pa angliščino. In prav je tako, tudi jaz sem imel rad matematiko diplomiral oziroma maturiral iz matematike. V glavnem, matematika je fajna, zdaj bom vedim, kar še imam, imam pa sudoku. A kjera sudoku igra mogoče? Sudoku, ne? Jaz ga včasih rešujem. Sudoku rešuješ, a ne? Pa drugače, nadaljujte, ustrajajte, dolgi smo že, slišali smo izjemno lepe pesmice, tudi skupno ste se dobro ujele. A ste kdaj tole skupno, a imate tudi kdaj skupne vaje, recimo, da kaj taga lahko skup spravite? A ste to čisto samo iniciativno? Se za tole ta zadnjo pesnico ste se zmenila, kako samo iniciativno ste se pripravili. Ja. In koliko časa recimo je na taka pesnica, vzame kar nekaj časa, da se jo naučiš, ne? Na pamet. To so posebne sposobnosti, to nima vsak, ne? Tako kot ste rekli, posluh, potem moraš pa še neko zaporedje pomniti v glavi in to je seveda nekaj izvajal, nekaj pa se človek rodi. Ja, v glavnem jaz sem zvedel vse. Kako bo može, ko ime žena, še ne veš? Hčerki ti, kako boš dala ime? Tudi, če nimate pripravljena kaj druga, ne veste še. Ja, no, malo začnite misliti na to. Če za ne 20 let bo pa to bo hitro prišlo. Ja, če se vas ne bo strah, pravite, Klara? Ni strahov nobenih. Filme, ki jih najraje gledaš, če jih sploh gledaš, recimo, kakšen žanr. Ti si rekla bolj romantične, kakšne take stvari, Ana? Romantične. Romantične. Ja. V glavnem, nadpovprečne super punce, zahvaljujemo se v imenu ekipe TV Železniki za sodelovanje, za prijetne minutke ob poslušanju vašega igranja. Želim, da boste ustrajale, želim, da boste uspešne. Pri tem igranju v šoli tudi ste odlične, ne? Verjetno ste odlične vse. Se že kaj ve, kam greste naprej. Doktorice, zobozdravnice, učiteljice in tako dalje. Skratka, da to imate še nekaj časa. Še enkrat hvala lepa, zdaj bi pa prosil za eno skupno sliko, da naredimo, se pofotkamo. Tele se boste potem podpisale, vzamete tam na čokoladce pa...